Lepo pozdravljeni, ja, dajmo začeti. Lepo pozdravljeni v podcastu, res tega ne veš, z vami sva Sašo in Aleš in še tretjič z nama Gašper Bergant. Živijo, jaz sem Gašper in se ne opredeljujem ne kot ženska, ne kot moška. Se pravi si... Nekaj vmes in prosim, ne me narobe nazovati. Ok. To je bil imitacija... Imitacija... Mene, ko se počutim dovolj dobro. Noč, to o tem delu, jaz vem. Ha! To še bomo videli. Kolega Novak in kolega Bergant pa sta nevedna. Kdo ali kaj je? Ali so šaurinke? Šaurinke. Kdo ali kaj so šaurinke? Tako, kdo ali kaj so šaurinke? A je to tak šrauf varianta? Sem že prehitr. Ne. Rinke vem, kaj so. Kaj so rinke? Rinka je krog, oziroma ringa. Rinke, ti imaš nime ring za bika. Prstani so tudi rinke, prstan, ne? Ringelc, rinka, to iz ring. Ja. Ring je prstan v nemščini. In si mislil, da ta, zato kaj je rinka, je krog, vrtenje, si mislil, da je šraufam neki, šraufam cigar. Slab rinka. Slab rinka, ja. Show rinka je flamboyant gay show na slab rinka. En jaz nastopam. Ne, nima veze s šraufom, gej ali pa slabom rinko. Ja, nima. To si zdaj kar veliko ukenslo. Mislim... Je pa rinka, je kar kol z kroga povezana. Ja, na nek način je, ja. Življenjski krog. Ne pa s prstanom ali pa kaj tagam. Da si začel malo popraskati po ušesa, to pomeni, da... Da me srbi v ušesa. Ne, da se lažeš nekaj. A tako on laže, da se praska. Ja, pa tudi visok smeh, to še čist. To se pa skos lažem. Ja. Non stop se lažem. Ja. Jaz ful gledam te telesne govorice na YouTube, hoče, mislim... Videa. Ja, ki razlagaj, zakaj, da kdo laže, pa to. In? Ful je Biden zanimiv. A res? Ja, on laže, tak, mislim, po njihovih besedah. Sam po mojem, da Trump se pa zogne čisto vsem. Trump je sploh ne more lagati, to je njegov problem, pa vse pokal pove po resnici. Ali pa verjame lažem, kar je še bolj scary. Ne. On, mislim, se, you know, we're number one, was just... Ne, on verjame vsem, kar pove. Ja, no, ne ve, da se laži. Ampak Trump je pa tako... Se to je scary. Mislim, Trump, Biden je pa bi bil obtožen nekega spolnega nasilja. In je tako, vse, kar je povedal, je z telesa drgač nakazal. Ha, glih kontra je bilo. Glih kontra. On je pokimal tak, da je odkimal. A veš, tak, ja. In to skozi delal. Ful je zanimivo. V glavnem, šaurinke. Šaurinke. A je kaj z sladicami? Ja, no, veš, Marlenka. Marlenke. Ja, Marlenka. Pa vne, šam role, kaj še želi. Šam role. Ja. To kar kol s kulturo povezano. In to azijsko. Ni povezan z azijsko kulturo. Ja. Mislim, je pa povezan na nek način s kulturo. Ker šaurink je samo tak šaulinija, ne, te, ki se... So šaulinke. So šaulinke, pol. Recimo. Šaurinke. To men deluje tako neki backup band za Rudija Bučarja. Šaulinke. A nima on neke, veš, ti na neke hrvatice. Mendolinke ali pa neki... Na nek način to ni... Ne, je napačno, da ne bo pomote. Ja, je napačno, ni pa absurdno. Ne bi bilo pa čisto absurdno, ja. Ja, šaurinke, ne, to tako. Ja, to so neke... Nune. Etno-ženski ta zbor. Etno-ženski zbor, ja. Ja, lobi bil. Lani smo bili na enem... Mislim, sliši se tako. Aj, sliši se, ni pa je. Bulgarske... Sme že zgubil, ki si rekel bulgarske. Bulgarske neke etno-pevke v Cankarjevem domi. Jaz sem enkrat povezoval nek mednaroden srečanje folklornih skupin in pa je vedno sveč slovenske folklorne skupine, vse so fajn, sam pač svi tako malo tam plešejo, pa to pa ka pridejo Ukrajinci, pa Rusi, ko oni začnejo folklorno pesati, ka niti en ni koraknul na robe, ka veš, da če to naredi, ga ubijejo, ka pride nazaj v Moskvo, stari. To je bilo pa videti, kaj so ljudje plesali za svoj life, to je bilo res fantastično videti. Potem pa spet Slovenci malo folklorno, pa sem bil, deraj vne Ukrajince nazaj, oni res delujejo dobro. Ukrajina pa Moskva, to neka ne paše skupaj. Ne, sem rekel Rusi pa Ukrajinci. Ja, ok. Ja, mislim, oni imajo tudi med tem, ko jih bombardira i vadi, a veš tako je. Ja, saj. Ej. Da ti najprej odgovorim, ne, niso... Ženske.
ni sledica, ni vezan s sledico. Ja, so pa, ko pa pevski zbor oziroma... Je pa malo povezan lahko s hrano, ni pa pevski zbor tudi ne. Tudi nekake plesavke ali pa... Niso plesavke, ni pevski zbor, ni sledica. S hrano pa je povezano. Malenkost je povezano s hrano, hrano pa malenkost je povezano z etno, recimo, če ti še. Če ti malo namignem, ker si rekel etno, vse to sem bil odkokil. A so to kakje školjke, ampak je, a je to kar kol povezano z... Z rastlinami pa živalmi. Ja, oboje, ampak niso školjke. Ampak na isti način je povezan z rastlinami pri živalmi, kot kar je povezan s hrano. V bistvu isto je, pač živali so hrana. Ja, ja, ja. Je, pa, je pa definitivno, mislim, stvar, ki jo lahko primeš. In... Ni stvar. Ni stvar. Lahko primeš. Če se zmeniš. Prostitutke so to, kaj? Ne, niso prostitutke, ne, čeprav je... mislim, da en element tega bi... Je verjetno nekje tudi bil prisoten. Gejše varianta. Ne, ne, ne. Ne, ne a priori, pač, ampak mislim... Čekaj, ni stvar. Ni stvar. Samo lahko pa primeš, če se zmeniš. Ja. Se pravi, so osebe. So osebe. So osebe. Aha. Niso oni orangutani, ki jih imajo v Aziji za prostitucije. Star, jaz imam feeling, da jaz pa ti sva na čist drugem internetu. Jaz ne. Ne, ja. Ni, mislim, so osebe, niso žvali ali pa kaj taga, ne? To, najbolj šokantna stvar, ko sem jaz slišala, evo, bom izme ignorirala. A ne rabo vedat, ne rabo vedat, šta star... 34 let sem živel, brez da sem vedel, da se uporabljajo ranguteni za prostitucijo, tudi 34 naslednjih loživim, ne rabim vedeti. Ampak kdaj povej? Meni je že bilo ti smešno, kdo to razlaga, da te lahko delfini posilijo. Yeah. To imaš ti. To imam jaz v stand-up. Yeah. To je podobno šokantno, kot da je orangutani v prostituciji. Ja, ja, ja. Ja, nije, najbolj smešnje, da te orangutane oblečejo v ljudi. In ljudje najamejo pol te orangutane. Najamejo in bolj so popularni k ženske, zato, ker noben me ne pove, kdo je bil pri njemu. Pa veš, kakva moč ima v rokah. Jesus Christ, baby. Jesus kaj Christ. Kaj si, Sinor, dajmo to prešparati za Femiče. Daj to ne bo to tema v Femičih. To bo cenzurirano. Ti si nekaj hod obrašati, poj. Pravi, so to ženske. To so ženske. Šaurinke. Zdaj, pevke niso. Niso pevke. Niso pevke, pa lahko z naravo pa hrane povezane. Ja. Kuhar se to tudi niso. Ne. Mislim, po defaulte niso lahko, da so v osebnem življenju. Ja, niso kuharce. Ni šaurinke, šaurinke zelo specifično nekaj pomeni. Pa niso varianta nune, pa kaj verske. Niso nune, pa niso verske. Jesus. Pa so pri nas jih lahko vidiš? Ne več. Ne več. So bivši jugi še bile. Ja, tudi še prej. Mislim, to je kar... So izumrle? Mislim, ni potrebe več po njih. Se pravi... Do kjerega leta se se približno rable? To pa ne vem, lahko preveram, ampak mislim, da tam po vojnah, pa to bi rekel, da se je... Po drugi svetovni vojni. Po moje, da še, ja. Ampak lahko, mogo bi pa preveriti. Ampak je pa stvar zelo starejša, no, tudi. Aha, to je potem povezano, a je kaj povezano s kmetijstvom? Ja, oprosti, do konca druge svetovne vojne je... A se to slučajno ženske, je, ki so ja, tudi, ja. Skrbele za otroke, ki se... Ne. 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 Kaj pa za vojake? Tudi ne. Ni zares povezan z vojaki. Na ta način. Na ta način. Ni pomoč v stiski za ljudi. Bolj definiraj, kaj misliš? Ja, ne vem. Jaz sem rekel za otroke, če se to ženske... Aha, da so pomagale na nek način ljudem. Ljudem. Na nek način so pomagale ljudem. Nekaj se delale, kar je bilo koristno še posebej v obdobjih vojne. Ja, pred prvo in drugo svetovno vojno, pa do konca druge svetovne vojne. Ja, ja, ja. Tudi pred tem se je že začela. Učiteljce nisi bile pol. Ne. Se pravi, šaurinke, to je bil poklic, ali je bilo bolj to tak prostem času? Ne, v bistvu je povezan s poklici, ni bil pa specifično poklic, oziroma na nek način je postal, ne znam poslanstvo. Ti odgovor za res. Ne, ni poslanstvo. Čeprav na nek način... Nadloga. Ne, to bo definitivno ne. Se šaurinke. Spet te šaurinke. Je povezan s poklici, ne znam ti pa odgovor. Medicinska sestra ni, ne? Ne. Ne. Šaurinke so tiste, ki so hodile od bajte do bajte povedati, kdo je umrl. Ne. Ampak je blizu. Niso hodile povedati, kdo je umrl. Se pa vedle, kdo so je. So pa hodile od bajte do bajte. Se pa hodile od bajte do bajte. Si mogel njim kaj plačati potem, ko so šle? Kaj, da so prišle, pa so ti prišle v bajto in pa niso šle, dokler nisi plačal. Ne, pa se tako veš, tako da recimo
Veš, ko župnik pride tam tisto kropit jelko, pa to, ne, pa potem mrš neki dat. Da zgine. Ja, mislim, neka se da, ni, veš, ni, ni, ne veš, koliko ful se cela vas meni, koliko ste mu pa vi dali, ja, pa to je to, da daš toliko. Nisi dal za to, da bi šla, pa ti dala mir, si pa lahko dal, ne denarja. Blo, a je bilo enkrat na leto, da je prišla? Ne, so večkrat prišle, ker so delale kroge. A je to slučajno, a je to slučajno, kar koli z dobrodelnosti je povezan, da se zbirali denar? Ne, v bistvu lih obratno. Obratno dobrodelnosti? Ja. Izsiljevali se? Ne, sorry, ne, ne na ta način obratno. ok, razumem, zeba sem. Ja. Ne, ni povezan z dobrodelnostjo. A je dolg to do cerkve bil, da se ga one pobirali? Ne, ni na ta način negativno, ni zlobno bilo, ampak je pa ni bilo dobrodelno to, kar so počeli. Ja. Kaj? Če so imeli kako storitev. Imeli so eno storitev, res. Ki je ljudem prav prišla, ali je bilo bolj tak, ja, boljš, da ne bi bilo? Ne, je prav prišla ljudem, ja. V bistvu so se zanašali ljudje na to. Zelo. Da pridejo in grejo. Pa nisi medicinski sestre, da se kaj pogleda, če ima kakaj bolezni. Okay. Ne, nima veze z bolezni. Ne, se to mi je ful mi zanimljivo. Bilo bolj tak neka spiritualnega? Ne. Zelo materialno. Zelo materialno. Ja. Sekrete niso pucali, to vem. Ne. To so se redno. Nič spuca, storitev ni bila na domu. Spravo, niso prišle k tebi pa nekaj naredile. Prišle so, šle so in prišle nazaj. Se pravi, se nekaj odnesle pa pogledali? Ja, recimo, ja. V bistvu, ja, nekaj so odnesli od tebe, ja. Pač niso prišle po denar, ampak so nekaj drugo vzeli. A bilo treba, pa ni spiritualno, se pravi, ni bilo žegnanje, ni ne, bilo nič od tega. Ne. Pisa, to je res zanimivo. Ja. Recimo, če malo pomagam, to se je dogajalo na Primorskem, iz tam izhaja to in tudi Primorci bi načeloma, verjetno bojo to vedeli, dogajalo se je pa to na območju slovenske in hrvaške Istre. A je sol, kaj v povezavi? Za čimbe, sol? Tudi je povezavi s soljom, ampak ne, ni to primarno. Ni to primarno. Ne. A so iskale tartufe? Ja, v Istri so tartufe, veš, pa jih zdaj to prasti še včasih bile pa šaurinke. Davka niso pobirale. Ne, niso pobirale davka. Pa ne, niso iskale tartufe. Ja, no. Rekel se, da lahko sol v teoriji. Se pravi, ja, kaj je soljo, recimo? Kaj bilo? Sušiš meso. Ne, recimo, če si... Davk si mogel plačati. Mislim, plačati si mogel. Draga je bila, zmanjkvalo je. Aj, samo soli zmanjkvalo? Ne. Če se še? Olje, ja, tam v tistem delu olive. Se pravi, zmanjkvalo je stvari, ne? Stvari, ja. Ja, in kakšen je bilo to obdobje, recimo, v tistem času? Recesija. Pomankanje je bilo, ja, recesija. Ja. Če so vse je manjkal? Šaurink. Ne, šaurink ni manjkal. Šaurinke so bile odgovor na to, kar je nekako manjkalo. Hrane, ja, ampak tudi drugih stvari. Hrane, lanen, mislim, pač blaga. Pa, ja. Nasploh, a so one pobirale un više, ki si ga imel za revne, ali kar koli? Ne, ni bilo dobrodelno. Ja. Ni kontra. Manjkalo je tudi služb, recimo, odkup ne? Odkup robe je bil to. Služb je manjkalo. Ja, manjkalo je služb, ne? Takrat slovenska pa hrvaška Istra so zelo revni. A so one bile middle men do štacune? Ja. Ja? Ja. One so bile, v bistvu, ljudje niso imeli denarja, ja. Da bi lahko kupovali stvari. Ja. Imeli so pa skile, ne? Ja. Imeli so sposobnosti, pa imeli so recimo razne manjše, ne vem, jajca, kakšno sušeno meso ali pa nekdo iznal neki rezlet, kar kol. In one so hodile od hiše do hiše, nabrale stvari in potem hodile od Istre do Trsta. Prodajati. Šeftali. Vse to, tako. Ampak niso pa denarje nazaj prinesli, ampak so ljudje, ko so dal stvari, so tudi naročili in so one pa to tam kupile pa nazaj prinesli. Lahko tudi denar, ampak in vse to. In to si imel cele pohode teh žensk, ki so skupaj so hodile, skupaj so se branile, včasih je šel kakšen tip, da jih je branil, ker so jih daj tudi napadali. In v bistvu one so bile nekaj časa... Zato pa Shaolin. Neki časa so bile one edine, ki so imele službe, oziroma, ki so prinašale neki celi regiji skoraj. Ne? Šaurinke so zelo, zelo tako in tudi zanimive zgodbe. So ena super knjiga obstaja, bom spodaj linkov, prav z naslovom Šaurinke, ki govori lih o teh nekih zgodbah, kaj vse se jim dogaja in tako naprej. Ne? To se, kako se že pa tem reče, ki so bile v Egiptu, pa to te bebe iz Primorske, ki so tudi hodile. Ne, obstaja izraz tam... Gorica pa to, pa cel deli Primorske so imeli pa ogromne žensk,
ki so bile v Egiptu. Sej, recimo, ki so, sorry, ki so gnar nazaj pošile lepo domov in se tem izučile. Tem, večinoma so bile varuške pa to in se na Aleksandrike. Aha, Aleksandrije. Ja. Največji zaslužek pa najbolj znane so potem, da so jajca nosila prodajati. Ne? In so imela polno košar. V bistvu, če si predstavljala, če ste kdaj videla kakšno sliko, verjetno ste jo, ker jaz sem jo tudi prej, sem to vedel, so bile, šaurinke so bile v narodni noši ne? Ja. In na vrh glave velike košare nosile od Istre do Trsta. In celo neko obdobje je bil med vojnama, mislim, da... Kje so pa spale? Po poti, kjer je bilo. Pri ljudeh. Verjetno bolj nekje v grmih pa vse to. Se to izmer šla skupaj. One niso videle opic. Ni ena sama šla, ne? To je bilo zmer večjih za skupino. Ja, in tudi za varnost. Nekaj časa je to kot obstajal kot poklic, ne? Ker recimo je bil problem med državami prijati, ne? So pa one imele posebne dovoljenja, da so lahko hodila čez mejo pa tako naprej. Ne? In ja, to je bil ful, to je nek tak kulturen trenutek bil tam na Primorskem, da se je te... Fora. Ja, ne. In to je tako, ful je bilo res so rešile. Ne? Moški so bili tudi nezaposleni, včasih so šli z njimi, ampak v osnovi moški niso tega počeli. Zanimivo. Res so bile samo ženske. Lahko ti pa jaz povem, da moja stara mama je to delala. A res? Je hodila v trbovle in prodajati jajce pa vse, kar sem imel doma. To je pot... Je pa ne peš. Peš. Peš ja. iz... Ne, ne, iz, ten, iz spodne Savinjske, iz tabora. Aha, iz tabora. Koliko je to? Ne vem, par to deset. Brega, to je, ja. A veš, koliko par hiter... deset kilometrov. Ja, da ta Marija reka. Mi pozabimo, koliko hiter cajt gre mim, ne. Ker mi smo tako navajeni avto, pa zdaj so telefoni, pa vse gre hiter. Star, meni moj dedi je razlagal, da sta skočijo šla, kaj je prišel prvo semafor v Kranj. Sta skočijo. Ja, na vozu stala pa čakala, da bo zelena. A veš? Ja. To je tako weird, nek preseg generacije pa tehnologije, to je čisto weird. Moj foter mi je razlagal, da so še otroci gledali v radio, kje se tati mehni ljudje, ki govori. Ja, ja, ja. A imaš pa, lej, mi imamo v grbu v lučah, ima ženska, ki ima ogromno ribo v košu na hrbt. Uh-huh. In fora te ribe je to, da si imel ženske, ki se izlučen stolčave v Gornji grad, peš nosle žive ribe v košu, ki je bilo voda noter. Načkofi je bila tam in se duhovniki seveda ribe vatli frišnja med in se to je cel dan se nosle. Recimo, zaradi tega, one so tudi hodile, ne? To je kar dolga do Trsta bila, in so hodile so po teh zavozove, ja. Ki je bila polna pač živalskih iztrebkov, ki so jim ljudje iz brega, pod katerim je bila ta neka ta glavna pot, po kateri so šli do Trsta, so jim rekli šaure, ne? Šaure je bilo so oblikavali iztrebki in iz tega ne bi, one so pa vse omazane od prahu in blata in teh šaver prišle in zato so jim začeli govoriti šaurinke. Šaurinke. Ja, noč, zvedeli smo nekaj več. Res je. Če ste že prej vedeli, lahko nam napišete kaj, če mogoče, jaz sem celo spoznal nekoga, kaj so babice njihove bile, šaurinke, pa je bilo zelo zanimivno. En zanimiv delček zgodovine. Zdaj pa, neč, povej, Bergant, kam pa lahko ljudje peš odidejo, da pridejo do tebe? Mislim, iz računalnika me lahko kontaktirate na gasperbergant.si, to je moja spletna stran, kjer me lahko naročate in... poročate. In poročate. Pol pa imaš na Instagramu, me lahko kontaktirate, pa na Facebooku, če pač nimate Instagrama. Drugač me lahko pa tudi po pošti pošljate. Ali pa moja telefonska je pa 041-751-382. A je res? Ne! Zakaj si to vprašal? Zakaj si vprašal? To bi zdaj en tam Slavko imel. Pa ko me to kar pokliče? Pa kao Gašper? Dajte Gašper. Je poklicati, pa povejte, kdo je bil na drugi strani. Aleš? Aleš Novak, socialna mrežja, pa slovenec.pol.si predstava, ki pomalen kroži po Sloveniji. Ampak nekaj predstava je. Sašo, stare, poišči, če se potrudeš, boš našel. Gašper, hvala, da si vzel čas. Aleš, ti tudi, tebi nikoli ne rečem. Zmer se sam gostu zahvalila. Ker samo mejeno je, da smo mi dva tu. Exactly. A ni Aleš, fora. Hvala, da si vzel čas. Ok. Aleš in... A ja, nič ne bom nazaj, ok. Aleš in Sašo, hvala, ker ste si vzela čas tudi za me. Ne, to zdaj sem čudno ratujem. Ne, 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 čudno. Fajn, da smo se videli. Jaz sem rekel, da se vidimo v živo, ne prek Skype, pa zato da malo vidim, pa da... Pa okužem.
Nam pa je v koži, stari. Hvala, stari. Mislim, če bi bil kaj bolan, bi povedal vse Aleše. Ja. radi se imamo, očitno, fajn bote. Ja, uživajte. Fajn se imate. Čau.